Ne, vsekakor ni bilo enostavno. Na srečo smo prvi polčas res zaigrali fantastično, zabili dva zadetka in drugi polčas le pripeljali tekmo mirno do konca. Mislim, mirno. Bilo je težko, ampak nismo imeli nasprotnik nekih velikih šans, da bi zadeli, tako da mislim, da smo zasluženo zmagali. Ja, hitro bi lahko oni zadeli, na primer, v drugem polčasu po kakšni napaki ali pa bilo kaj, tako da mislim, da ni bilo vse že rešeno, ampak niso pa imeli drugi polčas kakšnih šans, tako da mislim, da smo zasluženi zmagali. Ja, to je res, skušali bomo, pač vsako tekmo bomo šli na zmago, če nam bo uspelo, hvala Bogu, če ne, pa upamo, da se bo šlo čim boljše. Ja, res je bila akcija taka, kot se spodobi, ampak dobro, jaz sem res, da sem zadel tako, kot treba, ampak tudi špice so bile na pravem mestu, tako da smo zasluženi za ta gol vsi in mislim, da je za vse treba pohvaliti.